računali, koliko je prebivalstvo v Sloveniji, koliko je zaposlenih, koliko je brezposelnih, bi dobili razliko 20-30 tisoč. Ljudje, ki niso zaposleni, niso pa niti v evidencah zavoda za zaposlovanje. To je druga kategorija. Tretja kategorija so ljudje, ki so zaposleni v podjetjih, ki imajo blokirane žiro račune in dobijo plače ali pa ne dobijo plače. Potem je druga kategorija znotraj te iste, ki dobi plače, ne plačuje se pa prispevke za njih, za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Bodi si, da se to dela na črno, bodi si, da se odlaga in tako dalje. Ne, in zdaj lahko te štejete v, ne, na pol prazen ali pa na pol poln kozarec. Dejansko to tisti, ki dela, pa ne dobi plače in ne plačuje prispevkov z vidika nacionalne ekonomije, ni zaposlen. Za polno zaposlenje je nekdo, ki dobi plačo, lahko poskrbi zase, plačuje v zdravstveno in pokojninsko blagajno, plačuje razne druge prispevke iz plačne liste in on je faktor oziroma številka v teh kalkulacijah javnih financ oziroma nacionalne ekonomije. Ne. Tako da lahko se slepimo s to številko, da je nizka, dejansko je bistveno več. Dejansko je bistveno več in je bilo večje tudi lanskem letu, ko se je pač plačevalo podjetjem denar iz proračuna za to, da niso odpuščali. Ne. Del teh ukrepov je bilo potrebno. Ne. Tudi druge evropske države so jih, ne vse, ampak mnoge, uvedle. In problem ni v teh ukrepih, problem je v tem, da so bili samo ti ukrepi. Ni bilo nobenih ukrepov za ustvarjanje novih delovnih mest, ki pa so v drugih državah bili. Gospod Janša, pred časom pismo Sebastijana Eretiča omenja plenjenje države oziroma sodelovanje pri tem. Kako ocenjujete stanje na tem področju, kar to zavedamo? Stanje vsaj v nekaterih sektorjih ne samo najbolj dramatično in takšno, kot ga opisuje to pismo, ampak je naravnost kaotično. Iz organiziranega plenjenja se je prešlo v neorganizirano plenjenje. Teš tri je dokaz za to. Prej koalicija v medsebojnem dogovoru. Zdaj pa v medsebojnem spopadu. Jaz bi imela samo še eno vprašanje glede ladje Triglav. V nedeljo obluje v Luko Koper, to je v bistvu dejstvo, stroški pa so veliko. Ko vidite, da to Slovenija to ladjo dejansko rabi? Ne? Če bi mi postavili to vprašanje pred podpisom arbitražnega sporazuma, bi rekel ja. Ne? Zdaj pa sem v dvomih. Jaz bi vam še vprašala dvoje. V ponedeljek se začne sojenje Karlo Javca zaradi nevestnega dela v službi, tako da je Aplera Patria. Javec se bo branil sam, ker pravi, da pri tako napisanem obtožnem predlogu niti odvetnika ne potrebuje. In naredil je tudi že seznam prič, ki jih bo povabil na sodišče in na tem seznamu je med drugim aktualni predsednik vlade, sedanja obrambna ministrica, pa tudi vi, ker boste pričali. No, so vseli. In drugo vprašanje... Rekel je pa še to, da je izjemno zanimivo, kako se te ovadbe ali pa obtožni predlogi, te fal, pri gospodu Rjavcu gre, mislim, da za obtožni predlog, ne vem, obtožnico, vlagajo proti nekaterim, proti drugim pa ne. Ne. Kakšen teden dni nazaj je bilo javno razkrito in praktično uradno potrjeno, da se je pri predsedniku, prejšnjem predsedniku protikorupcijske komisije našlo 1400 založenih oziroma nerešenih zadev. Nekaterih starih tudi 6 ali manj let. Če kaj, potem bi morala biti sprožena preiskava o sumu kaznivega dejanja nevestnega dela v službi. Ne? Ker to tudi ni prvi primer. Imeli smo tožilca, ki je imel nekaj 100 stvari založenih v omari, imeli smo šefa policijske uprave Ljubljana, ki je imel tudi nekaj 100 stvari in prijav založenih v omari. In zdaj smo dobili še nekdanjega predsednika protikorupcijske komisije, ki je imel 1400 stvari nekje založenih v neobdelavi ali, bom rekel, popolnoma pozabljenih, niti neopisanih v delovodnik. Tukaj se ni nihče zganil.
nihče ni rekel, da je pa to škandal in da je potrebno sprožiti preiskavo. Pri gospodu Erjavcu, če preberete tisto obtožni predlog, na koncu veste še manj kot na začetku. Pa tudi še vprašala, od začetka mandata te vlade obstajajo namigovanja, špekulacije, nikoli pa nič konkretnega. O najrazličnejših poskusih in razmišljanjih za zamenjavo predsednika vlade. Ali vi mislite, da je kaj na tem in drugič, ali vi mislite, da bo predsednik vlade Borut Pahor ostal na čelu vlade do ali konca mandata ali pa do predčasnih volitev, če bo prišlo do scenarija druge vlade? Ne, zdaj smo na polju špekulacij, ne, sem, da je to za vas zanimivo, ampak zame je to nehvaležno, ker vedno se lahko zgodijo stvari, ki jih ni možno predvideti in takšne stvari se tudi vedno dogajajo. To je življenje nepredvidljivo. Ampak kljub temu mislim, da sta dva možna razpleta. Eden, ki bi bil za Slovenijo bistveno bolj produktiven, je to, da gremo v neko jasno razpravo od slovenske prihodnosti, o stanju, kakršno je in kakršnega si želimo in v osnovi te razprave potegnemo ukrepe, med drugim se odločimo tudi za predčasne volitve in skrajšamo ta prazni in gluhi čas. Druga možnost pa je, da se seveda to ne bo zgodilo in da bo vladajoča koalicija ali pa vse to, kar predstavlja te, ki so pač danes na oblasti, iskala zasilne rešitve za umilitev poraza na naslednjih volitvah, če bodo v obrednem roku. In v tem primeru bo žal koalicija več ali manj takšna, kot je ostala, vlada pa ne. Zagotovo bodo iskali rešitve, da spremenijo situacijo in gospod Pahor, po mojem mnenju, ne bo dočakal mandata. Tudi če je koalicija ostala do konca mandata. Prvo je zelo verjetno, ne? Pa drugo tudi, se pravi, to, da bo koalicija ostala do konca mandata, je po mojem mnenju verjetno, ne bodo pristali na nek produktiven scenarij, če bi bilo to za Slovenijo dobro. Zato pa, da rešuje politično usodo, ne? Tega, kar je na vozu, te tranzicijske levice, pa bodo skušali spremeniti sestavo vlade. Ključno z predsednikom vlade. In to je z propagandnega vidika lahko učinkovit manevr. Eno leto pred koncem mandata zamenja vlado ali pa gre vsaj bistveno rekonstrukcijo in potem bo za vse, kar je bilo slabega, kriv Pahor, pa verjetno še naša vlada, pa še kakšna naprej. Na volite so šlo pa spet s praznimi obljubami. To je scenarij, katerim bi se ogoljufalo Slovenijo. Nisem pa prepričan, da se ga nekdo ne bo lotil. Hvala.